Lepo pozdravljeni. Včeraj smo ekskluzivno razkrili, da so kriminalisti NPU za ponedeljek zjutraj načrtovali hišno preiskavo na domu ministra in podpredsednika vlade Zdravka Počivalška. Po zadnjih informacijah naj bi bil osumljen zlorabe javnih sredstev pri nabavah respiratorjev. So osumljenka pa naj bi bila še Andreja Potočnik, ki je sodelovala v projektni skupini pri nabavi opreme. Kdo je še osumljen, ni znano, tarč za preiskavo, lokacij ali ljudi naj bi bilo več, skupno kar na 11 mestih. Odredbo za hišno preiskavo naj bi po naših informacijah na predlog NPU podpisala preiskovalna sodnica Mojca Kocjančič, nekdanja žena Aleša Zalarja in znana iz afere farmacevtka, saj je odredila, da se prisluhi, ki bremenijo Zorana Jankoviča, ljubljanskega župana, izločijo. Kot smo izvedeli, je odredba zelo amaterska, saj naj bi bila brez konkretnih dokazov. Sklicevala pa naj bi se na tarčo Ivana Galeta in Riharda Knaflja. Na razkritja v zvezi z zlorabo NPU v politične namene se je na Facebooku že odzval predsednik vlade Janez Janša. Zapisal je, da gre v primeru, če se navedbe izkažejo za točne, za dvojna merila preiskovalcev in pri tem izpostavil dva primera kriminala velikih razsežnosti, ki nista bila nikoli preiskana. Kaj šele, da bi dobila sodni epilog. Pranje iranskega denarja v NLB v višini skoraj 1 milijarde evrov in kriminal okoli preplačane medicinske opreme. Predvidoma danes bo znano, ali bo Slovenija sosednjo Hrvaško umaknila seznama varnih držav. V zadnjih dneh se je namreč na Hrvaškem občutno povečalo število okuženih z novim koronavirusom in je že doseglo mejo 10 okužb na 100 tisoč prebivalcev. To pa je za Slovenijo meja, ko neko državo več ne šteje za varno. Včeraj sta se o tem že usklajevala premijeja Slovenije in Hrvaške Janez Janša in Andrej Plenković. Kot je sporočil vladni govorec Jelko Kacin, Slovenija pričakuje, da bo Hrvaška sprejela nekatere ukrepe, da bo zamejila širitev, da se bo odrekla nočnemu programu, ki je povsod do zdaj dokazal, da je glavno žarišče. Plenković pa je zapisal, da skušata skupaj najti ravnovesje med varovanjem zdravja in gospodarskimi aktivnostmi, še posebej turizmom. O enoti nujne medicinske pomoči Mariborskega zdravstvenega doma, ki deluje v urgentnem centru UKC Maribor, so včeraj pri 3 zdravnikih potrdili okužbo z novim koronavirusom. Kot so zvečer sporočili iz omenjenega zdravstvenega doma, so vsi 3 v samoizolaciji. Poiskali pa so tudi potencialne kontakte med zaposlenimi in odredili 8 samoizolacij. Opravljenih je bilo 31 testov, od katerih je 29 negativnih, na 2 izvida še čakajo. S koliko bolniki so bili okuženi zdravniki v stiku, še ne vedo. Da so pri 3 zdravnikih v prehospitalni enoti zdravstvenega doma v UKC Maribor potrdili okužbo s COVID-19, so predtem potrdili tudi v UKC Maribor. Kot so zagotovili, so skupaj z zdravstvenim domom že sprejeli ustrezne varovalne ukrepe. Zavod Republike Slovenije za zaposlovanje bo danes na podlagi protikoronske zakonodaje izvedel novo tranšo povračil nadomestil plač z naslova čakanja na delo in karantene. Tranša bo tokrat občutno nižja od predhodne in bo znašala 1,3 milijona evrov. Skupaj s preteklimi tranšami bo tako 55.100 delodajalcem za 287.963 zaposlenih nakazanih 160,6 milijona evrov. Zavod sicer povračila nadomestil plač delodajalcem trenutno še izvaja na podlagi zakona o interventnih ukrepih na področju plač in prispevkov, prvega protikoronskega zakona za blaženje posledic epidemije COVID-19 in njegove novele, ki pokrivajo ukrepe za del marca, april in maj oziroma do preklica epidemije. Na to se bodo začela tudi nakazila po 3. protikoronskemu zakonu, ki je v veljavi od 31. maja in je med drugim podaljšal ukrep čakanja na delo do konca junija ter uvedel subvencioniranje skrajšanega delovnega časa. Upokojenci bodo danes, ko je zadnji dan v juniju, skupaj z junijskimi pokojninami na svoje račune prejeli tudi letošnji letni dodatek. Njegova višina je odvisna od zneska pokojnine in znaša od 130 do 440 evrov. Dodatek bo skupno dobilo približno 605.100 upravičencev, od tega več kot 590.100 prejemnikov pokojnin in skoraj 15.000 prejemnikov invalidskih nadomestil. Skupni znesek za nakazilo dodatka znaša skoraj 139 milijonov evrov.
Statistični urad Republike Slovenije bo danes objavil podatke o javnih financah v prvem četrtletju. Čeprav je bilo sprva za letos predvideno nadaljevanje pozitivnih javnofinančnih gibanj zadnjih let, pa je načrte povsem spremenila epidemija COVID-19. Ta se je že poznala tudi v prvih treh mesecih leta, tako da so javne finance pristale v negativnem območju. Državni proračun je tri mesečje, na primer, zaključil s 306 milijoni evrov primanjkljaja. Tako naj bi letos javne finance po pomladnih napovedih zaključile z 8,1-odstotnim primanjkljajem, javni dolg pa naj bi narasel na 82,4% BDP. Poglejmo še vreme. Danes bo sprva ponekoč rahlo deževalo, nato se bo jasnilo. Jutri bo sončno s spremenljivo oblačnostjo, sredi dneva in popoldne bodo plohe in nevihte. Danes bo ob morju pretežno jasno, drugod sprva pretežno oblačno, ponekod bo občasno še rahlo deževalo. Čez dan se bo jasnilo. Najvišje dnevne temperature bodo od 23 do 28, na Primorskem do 31 stopinj Celzija. Jutri bo sončno spremenljivo oblačnostjo, sredi dneva in popoldne bodo krajevne plohe in nevihte. Manj verjetne bodo ob morju in v vzhodni Sloveniji. Jutranje temperature bodo od 14 do 18, na Primorskem do 20, najvišje dnevne od 26 do 33 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat z moje strani. Nasvidenje.